Bunda. Se vidi. Ja. Zdaj, včasih sem videl, da nekaj zaostaja, ko premikam tole, tako da če slučajno se zgodi, da govorim o nečem, kar ni še na slajdu, mi prosim spomnite. Bom malo počakal, da se slajd naprej premakne. Ok. Lahko začneva? Okay. Mislim, da. Da, moje ime je Luka Šešet. In jaz sem Lija Misle in danes vam bomo predstavila Huffmanovo kodiranje. Zdaj, preden se sploh spravimo na kodiranje, je bilo fajno v bistvu, da malo pogledamo, kaj, mislim, na Huffmanovo kodiranje, bi bilo fajno, da pogledamo, kaj kodiranje sploh je. Zdaj, kodiranje je v bistvu zapis neke informacije z nekimi kodnimi pravili oziroma kodo. Zdaj, en tak osnoven primer kodiranja, ko ga počnemo že celo življenje, je v bistvu, naprimer, govor oziroma pisanje, torej, kjer na naš govor zapišemo v bistvu z črkami, pa tudi, naprimer, note so ena taka oblika kode. Zdaj, nas sicer bo pa zanimalo v bistvu v računalništvu, kako se pač, kako potrebujemo kodiranje. Torej, v računalništvu računalnik sprejme samo številke, tako da v bistvu moramo znake, slike, zvok in vse ostalo, moramo zakodirati v bistvu v številke. Tako da bom na hitrico samo omenil, kako se vse od tega malo zakodira. Torej, naprimer, zdaj kodiranje znakov, ki bo za nas najbolj pomembno, se v bistvu kodira z binarnim zapisom, torej mi imamo nek znak, naprimer A, in mu dodelimo neko binarno kodo. Zdaj imamo nek standard za to, ki se imenuje ASCII tabela, kjer v bistvu vsakmu znaku dodelimo kodo z 8 biti, kar pa v bistvu pomeni, da ima vsak znak isto dolžino bitov, kar pa mogoče lahko predstavlja kakšne probleme, to bomo pa tudi kasneje videli. Zdaj slike se kodira, se imenuje pač lahko kodiramo kot bitno sliko ali pa vektorsko sliko. Zdaj vektorske slike so tiste, ki so zapisane z enačbami, medtem ko bitna je pa zapisana z matriko, torej v matriki so elementi piksli in vsak piksel ima neko številko, ki predstavlja barvo. Zdaj, če imamo črno-belo sliko, naprimer, pomeni, da imamo matriko ničelenk lahko in potem ničla predstavlja lahko eno barvo, enka pa druga. Zdaj, zvok se kodira z amplitudo in frekvenco. Zdaj pa še zadnje, je pa v bistvu kodiranje videoposnetka. Zdaj, tle se v bistvu moramo zraven hraniti včasih slike, mislim, vedno slike zraven, pa še zvok in včasih tudi podnapise. Pa še za človeško oko je pomembno, da pač imamo 25 slik na sekundo ali več, kar pomeni, da v bistvu te datoteke, ki jih mi moramo shranjevati, znajo biti zelo velike in zdaj tle bi se zna pojaviti problem in ta problem rešimo s kompresiranjem, o tem bo pa malo več povedali. Torej, kompresija podatkov, to smo verjetno vsi že slišali, je v bistvu proces kodiranja informacij, tako da končno datoteka zavzame manj bitov, kot jih je zavzela originalna. Torej, če si malo pogledamo, imamo mi neke prvotne podatke, večinoma je to pač enke in ničle, in potem na njih izvedemo nek algoritem, jih zakompresiramo in zakodiramo v nek drugačen zapis. Potem so ti podatki malo manjši, zdaj odvisno od našega algoritma, mi to lahko potem nekomu pošljemo in te podatke z nekim drugim algoritmom dekompresiramo v prvotne podatke. Zdaj, če si pogledamo mogoče en tak osnoven primer, torej recimo, da imamo neko vrsto, kjer vsaka barva predstavlja nek določen podatek, opazimo, da se tle rdeča barva ponovi dvakrat zapored, tle se pa zelena trikrat zapored. Zdaj, namesto, da bi mi to postavili tako, kot je tle predstavljeno, lahko namesto, da dvakrat shranimo podatek zaporedoma, samo zapišemo dvakrat ta podatek. Zdaj, kompresijo podatkov delimo na dva tipa, torej poznamo kompresijo brez izgube in kompresijo z izgubo. Zdaj, mogoče, če si tle kar pogledamo, je kompresija brez izgube vzame neke prvotne podatke, opravi nek algoritem, jih skompresira in potem, kadar mi to odpremo, dobimo prvotne podatke nazaj. Kompresija z izgubo, to naredi, jih skompresira, pri temu v bistvu prihrani še več prostora kot tista brez izgube, vendar na koncu, kadar podatke spet odpremo, smo jih v bistvu nekaj izgubili.
Torej, če pogledamo, če imeli kompresijo brez izgube, bi to verjetno v kakih, naprimer, če smo banka in pošiljamo neke podatke nekim drugim bankam, ne bi hoteli v bistvu, da zgubimo nekaj podatkov, zato tam tega ne bi uporabili. V bistvu se kompresija z izgubo največkrat uporablja pri, naprimer, JPEG formatu, ki ga vsi poznamo za slike, MPEG za videe in MP3 za zvok, ker tam si lahko privoščimo nekaj izgube, se je potem to še vedno razločno. Poznamo tudi kompresijo brez izgube, mislim, kompresija brez izgube. Tle je nekaj najbolj znanih takih kompresijskih algoritmov. Eden izmed prvih, tako splošno uporabnih, je bil LZ77 iz unije 1977. Jaz se v te ne bi spuščal, ampak je vredno povedati še o LZMA, ki je v bistvu bil ustvarjen točno za 7-zip arhiv. Zdaj, tle je nekaj teh arhivov, ki jih verjetno vsi uporabljamo, ko dajemo kakšne naloge v spletno učilnico, torej ZIP, poznamo WinRAR in 7-zip. Kot zanimivo si mogoče lepo povedati, da je Igor Pavlov, ustvarjalec 7-zip arhiva, skompresiral Google Earth aplikacijo, kjer je bilo pred začetkom vse skupaj 23,5 MB podatkov. ZIP format je po kompresiji dosegel približno 62% kompresijo, RAR je dosegel približno 71%, 7-zip pa 76%. Kaj to pomeni je, da če smo mi na začetku imeli naprimer 100 MB podatkov, bo ZIP format, ko te podatke skompresira, na koncu imel samo še 62% podatkov. Ok. Ajde, Luka. Zdaj, ko smo se spoznali za kompresijo in kodiranjem, bomo še malo mirali v zgodovini, pa samo premaknili v bistvu na Hoffmanov algoritem, oziroma v zgodovini Hoffmanovega algoritma. Torej, David Albert Hoffman se je rodil leta 1925 in umrl leta 1999 v Ameriki. Zdaj, po njemu se imenuje ta algoritem. In zanimivo je, kako je v bistvu on prišel od tega algoritma. Torej, on je imel predmet, ki se imenuje teorija informacij, torej v letu 1951, in je dobil v bistvu opcijo, da ali piše izpit, ali si pa izbere v bistvu članek oziroma napiše članek oziroma poročilo. Zdaj, on si je seveda izbral članek, ampak kaj je bilo tle še? Bolj zanimivo je, da ta članek, ki jim ga je profesor dal, oziroma tematika, ki jim je profesor dal, je bila zapis, v bistvu poišči najbolj optimalno kodo za, za črke, torej za tekstovno datoteko. In zdaj, kaj je bilo zanimivo tle, pa je, da v bistvu tudi njegov profesor je reševal ta isti problem, za katerega jim je dal članek in ta problem je takrat bil še odprt. Torej, Hoffman je v bistvu lih hotel obupati, ko je dobil idejo. Torej, če pogledamo v bistvu, naprimer, slovenski jezik, vidimo, da se je črka E pojavil v leposlovju približno 100-krat več, kot črka F. Zdaj, če bi vse znake kodirali z isto biti, bi pomenili, da bi naše datoteke znale porabiti kar veliko prostora. In zdaj njegova genialna ideja je bila, da v bistvu uporabimo krajšo kodo za bolj pogoste črke in daljšo kodo za manj pogoste črke. To bomo pa zdaj v bistvu kar spoznali na primeru. Torej, recimo, da imamo neko tabelo s ponovitvami črk, torej, hočemo zmanjšati število porabljenih bitov, brez da zgubimo informacije. Torej, tle imamo znake in so zakodirani z nekimi kodami, pa imamo število ponovitev in število bitov. Zdaj, število bitov zračunamo tako, da pomnožimo dolžino kode za število ponovitev. Vse skupaj je to 177 bitov, tako da moramo nekako to številko malo zmanjšati. Ok, to je pa še ta, to isto, ista koda, samo prestane z drevesom. Če si predstavljamo, ne, naprimer, ko hočemo dobiti M, imamo enkrat v levo in v levo, torej nič, nič, nič in je M, potem torej, ko se premikamo v desno, bomo pa pač označali to z enko. Ok, no pa pojmo potem na to Hoffmanovo drevo oziroma Hoffmanov algoritem. Torej, v bistvu, kako to poteka, je, da imamo znake in števila ponovitev in si vzamemo dva znaka, ki imata najmanjše število ponovitev. Torej, v našem primeru sta to L in M. Seštejemo njihove vrednosti ponovitev, torej 3 plus 1 je 4 in to številko damo v koren, pa sestavimo skupaj drevo z listi L in M. Poleg tega lahko zraven še dodeljujemo od spodaj na vzgorje oziroma od zadaj naprej kodo obema elementoma, torej, ker je M na desni, bo dobil enko, L bo dobil ničko. To je samo pač za našo predstavo. Potem naslednjo bomo vzeli en element, torej B,
ga bomo že spet priključili na našemu drevesu, bomo združili torej 4 plus 5, dobimo v korenu 9 in že spet lahko dodamo kodo našim elementom. Gremo naprej, dobimo, torej dodamo O, imamo 10 plus 9 je 19 in zdaj dobimo takšno drevo. In zdaj, kaj se pa zgodi potem, ko dodamo kodo, je pa, da v bistvu, če hočemo zdaj naslednjega dodati, ne opazimo, da je 19 večja od 12, 13 in 15. Kar pomeni, da moramo ustvariti novo drevo iz naslednjih dveh elementov. Torej, dobimo drevo z klicajem in ajem. Torej, že spet ima lahko dodelimo kodo. In zdaj na koncu samo še E dodamo tistemu, ki ima manjšo vrednost v korenu, torej ga bomo dodali desnemu drevesu. In potem jih še vse skupaj združimo in dobimo takšno drevo. In zdaj lahko pogledamo in vidimo, da so kode zelo krajše. Zdaj, naprimer, E je ena nič, A je nič ena, klica je nič nič. Torej, te, ki se v bistvu največkrat ponovijo, imajo tudi kode, ki so dolge 2 bita, medtem ko te, ki se manjkrat ponovijo, imajo pa pač kode, ki so dolge 3-5 bitov. Torej, pa vam pogledati, koliko je zdaj vse skupaj to prostora zauzelo, oziroma koliko bitov. Torej, 150. In zdaj, če si predstavimo, to je 27 bitov manj, ampak tle sem jaz imel neke podatke, kjer v bistvu so tudi te številke ponovitev bile dost mehne. Če bi zdaj jaz imel, naprimer, tlele E, ki se ponovi 100-krat, pa F, ki se v našem jeziku ponovi, naprimer, 1-krat v tem primeru, bi se to že zelo poznali in potem dobimo lahko zelo ogromne cifre, torej oziroma lahko prihramo zelo veliko prostora. No, zdaj pa jaz v bistvu s tem drevesom ne vem, kaj to što narediti, tako da ga bom poslal Liamu, da nam ga on pomaga dekodirati. Torej, hvala, Luka. Torej, kakor je Luka omenil, jaz za dekodirate informacije, ki jih je on lihkar skodiral, rabim to drevo. In zdaj on je tam imel, ne vem, nek niz dolg, ki je imel 15-krat, kjer se je 15-krat pojavil A, 13-krat E in tako naprej. In jaz smo zdaj tle za demonstracijo vzel en osnoven primer. Torej, on jih je zakodiral v nek niz enki ničel, ki je podan tle od spodaj, in zdaj mi rabimo to prebrati v prvotni niz. Zdaj, ko to naredimo, je, da vedno začnemo v korenu in se premikamo dol. Kadar pridemo do prvega lista, lahko vemo, da je to naš podatek in ga lahko kar zapišemo. Torej, v tem primeru, če si konkretno pogledamo, imamo prvo število je ena in torej se bomo premikali po drevesu desno dol, kjer so enice. Če bi bila nič, bi šli levo dol. Torej, če se premaknemo tle naprej, opazimo, da je naslednja spet ena, gremo še enkrat dol, spet desno dol, spet in še enkrat in pridemo do M-ja. To je naš prvi znak. Tega lahko enostavno zapišemo. V tem primeru se zdaj premaknemo spet nazaj na vrh našega drevesa in vidimo, da je naslednji niz enak nič, torej gremo enkrat levo dol, za njim pa je število ena. Torej, se premaknemo desno dol in pridemo do naslednjega lista, ki je enak A. Torej, zdaj gremo spet na začetek in vidimo, da so tle tri enke zapored. Torej, gremo trikrat desno in potem je ena ničla od zadaj in sem premaknemo še enkrat levo. Pridemo do črke B. Zdaj, zatem imamo spet ena, pa nič, pa gremo desno dol, levo dol in pridemo do E. Potem so spet naprej so tri enice, torej gremo v bistvu štiri, pardon, štirikrat desno dol in enkrat levo dol, pridemo do znaka L. Na koncu sta še dve enice, pa ena ničla, torej gremo dvakrat desno, enkrat levo, pridemo do O in na koncu sta dve ničli, torej gremo dvakrat levo in pridemo do klicaja. Torej, zdaj, preden se mi ta algoritem, ki ga je Luka predstavil, bi bilo v bistvu ga boljše narediti z dvemi podatkovnimi strukturami. V bistvu se s temi nismo še srečali, ampak jih bom danes na hitro predstavil. Torej, prva izmed teh je vrsta s prednostmi, to je abstraktna podatkovna struktura, zelo podobni tej, kateri že poznamo, torej vrsti, kjer vsakemu elementu pripada mesto vrsti, glede na njegovo prioriteto. Torej, highest priority in first out. Ta vrsta vsebuje pare, kjer je eno število je prednostno število, torej je to neko celo število, za katerega lahko urejamo z operacijami večje ali manjše. Drugo je pa nek element, torej nek podatek, to je v bistvu lahko karkoli, lahko je niz, lahko je število, nekaj, kar hranimo notri. Zdaj, mogoče ni čisto jasno, ko to deluje, ampak, ok, grem naprej, pardon, implementacija za tako vrsto prednosti mora pač vsebovati, če metodo prazno, torej da nam pove, če je vrsta prazna, metodo ustavi, ki ustavi notri en par, torej število
prednostno število in element, ter neko metodo poberi, ki pobere prvega ven. Zdaj, če si pogledamo, kako to zgleda, naprimer, da imamo mi neko vrsto, ki je tle, na žalost, na vzgor obrnjena in so tle notri neki podatki. Prvi, ki bo šel ven, bo tisti, ki bo imel največje prednostno število. Torej, v tem primeru je to število 9. Zdaj, če bi mi dali tle devetko ven in si predstavljamo, da devetke več ni in bi hoteli pobrati še naslednji element, ne bi vzeli štirke, ampak bi vzeli petko, zato ker ima večje število. Zdaj, mogoče je vredno še omeniti, da obstaja tudi vrste prednostni, ki jo prioriziramo na manjša števila. Torej, lahko bi bilo lih obratno, lahko bi šla prvo število ven, bi lahko bila enica, zato ker je pač manjša. To je čisto odvisno od naše implementacije. Zdaj, če si pogledamo en primer, imamo tle neko vrsto s prednostmi, od zgore so njihova prednostna števila, od spodaj pa neki elementi in neki podatki in mi bi si, na primer, v tem primeru radi notri ustavili število 22b. To čisto tako na osnoven način, ko bi lahko to naredili, je tako, da bi vrsto s prednostmi implementirali z nekim seznamom, ki ima indekse in potem bi za to število samo se sprehodili skozi vsak indeks, torej prvo na nič, pogledali njegovo prednostno število, opazi, da je to število manjše od našega elementa, zato bi šli naprej. In tako bi se v bistvu premikali, dokaj ne bi prišli do prvega manjšega in kada smo pri prvemu manjšemu, vemo, da je naše večje, zato ga kar ustavimo vmes pred njega. Torej, nekako tako bi to izgledalo. Zdaj, taka implementacija bi znala biti zelo časovno potratna, pa tudi kaj če mi imamo nek seznam, kjer števila niso urejena in bi mi radi naredili vrsto s prednostmi. V tem primeru naredimo malo drugačno implementacijo in sicer bomo naredili implementacijo z uporabo dvojiškega drevesa. Pri tem se pa moramo prvo zmeniti za ene par pravil. Prvo pravilo, ki mu bomo postavili, je to, da bo število v korenu bo rabilo biti vedno večje od števila v njegovih sinovih. Drugo pravilo je, da bo, to bo bolj razvidno iz primera, ko bom zdaj pokazal, ampak je to, da bomo drevo vedno gradili iz leve proti desni, tako da bomo vedno vsak nivoj prvo napolnili, torej bo drevo probamo narediti, da je čim bolj polno. Zdaj, če gremo pogledati, imamo tle nek seznam, tle so njegova prednostna števila, ta seznam ni urejen po velikosti ali karkoli, in začnemo tako, da se premaknemo na prvega, tega zapišemo kot koren našega drevesa, kjer je notri število 22, torej njegovo prednostno število, in se premaknemo naprej. Pridemo do števila 8 in kot sem prej povedal, ga gradimo iz leve proti desni, tako da polnimo nivoje. V tem primeru bomo število 8 dodali na njegovega levega otroka. Se premaknemo spet naprej, pridemo do števila 24 s podatkom A in ker smo rekli, da moramo nivoj napolniti, ga bomo dali njegovemu desnemu otroku. Tle pa zdaj opazimo, da to v bistvu krši prvo pravilo in to je to, da koren mora biti vedno večji od njegovega sina. Zato bomo mi ta dva elementa enostavno zamenjali. Torej, zdaj to upošteva vsa naša pravila, se enostavno po seznamu premaknemo naprej. Zdaj pridemo do števila 12 in ker smo rekli, da polnimo iz leve proti desni, ga dodamo na levo stran. In tle spet opazimo, da je 12 manjša od njegovega očeta, od osemke, zato moramo ta dva spet obrniti. Torej, zdaj velja, ta je manjši od njegovega očeta, je v redu, se premaknemo naprej. Ga spet gremo čisto levo in polnimo nivoj, torej ga damo tle desno dol in spet opazimo, da je ta večji od njegovega očeta, zato ta dva zamenjamo. Tle moramo pol spet pogledati, da se spet le prvo pravilo ne krši in vidimo, da je 24 manjši od 30, zato spet tudi ta dva menjamo. Torej, kakor vidite, tle v bistvu jih mi dajemo od spodaj in potem jih nosimo nekako gor, glede na njihovo velikost. Se premaknemo še do zadnjega, to je 23 in tega, torej polnimo nivoj, ga damo levo dol od podatka B in spet opazimo, da je 23 večji od 22, zato ta dva enostavno zamenjamo. Zdaj, mogoče je kdo razmislil na to, kako pa mi pol poberemo ven element, ker to iz tega čisto ni tako razvidno, zato si bomo pogledali, naprimer, da bi mi hoteli vzeti prvi element v vrsti s prednostni, to je tisti, ki ima največjo prednostno število in to je ravno ta z vrednostjo 30. Torej, mi bi radi vzeli 30 ven, zato ga vzamemo enostavno ven in na mesto njega bomo pa zdaj ravno obratno. Gremo v čisto spodnji nivoj in pogledamo čisto skrajno desni element in v tem primeru je to ta število 22. In kaj naredimo je, tega premaknemo na vrh,
in kadar smo ga premaknili na vrh, pogledamo, če se pravila ujemajo in v tem primeru vidimo, da je njegov desni sin številom 23 večji od njega, s to moramo ta dva spet obrniti. In tako bi nekako potem ponavljali za vse elemente. Tle mislim, da je prišlo, ja, pardon, jaz se pravčujem, ampak tle je prišlo do napake, ker bi v bistvu mogli dati 24 ven, ker je večji od 23. V bistvu pogledamo njegove sinove in vidimo, da zberemo ta večjega in tistega damo na vrh, ker bi pač moglo biti le 24. Se upravičujem za to napako. Torej, to drevo, ki sem ga lihkar predstavil, je v bistvu še ena podatkovna struktura, ki pravimo kopica. To je dvojiško drevo z vozlišči, ki so označena z elementi neke linearne urejenosti in ki imajo naslednje lastnosti. Element v korenu je več od elementov v njegovih sinovih in obe podrevesi korena sta spet kopici. Tako definirani kopici pravimo maksimalna kopica. Poznamo tudi minimalno kopico, ker pa velja ravno obratno. Torej, element v korenu je manjši od elementov v njegovih sinovih in obe podrevesi sta spet kopici. Torej, če si pogledamo, imamo tle minimalno kopico, ima na vrhu najmanjši element in vsi spodnji so večji. V maksimalni kopici pa je ravno obratno, je na vrhu največji element in spodnji so manjši. Ok, no zdaj, ko je, Lijan, hvala za razlago. Zdaj, ko smo spoznali še kopico in vrsto s prioritetami, pa lahko v bistvu si pogledamo še implementacijo iste prejšnje ideje, samo z vrsto oziroma z vrsto s prioritetami. Torej, tlele imam vrsto, zdaj te elementi ne bi rabili biti urejeni, jaz sem jih samo uredil zaradi tega, da si lažje predstavljamo. Torej, najvišjo prioriteto v našem primeru bo imela črke z nizkimi ponovitvami. Torej, M ima večjo prioriteto kot kar E, naprimer. In že zdaj tle bomo v bistvu ta postopek iterirali, dokler ne bomo imeli enega elementa v vrsti. Torej, izberemo prva dva iz vrste, jih vzamemo ven in jih združimo v drevo. To drevo potem pošljemo nazaj v vrsto in ga že spet pogledamo. Torej, njegova prioriteta bo takšna, kot je številka v korenu. To je 4. In zdaj, kot vidimo, 4 je manjša od vseh ostalih, tako da bo že spet na začetku vrste. In že spet poberemo prva dva elementa vrste ven. Dobimo 9. 9 je že spet manjša od ostalih prioritet oziroma ostalih števil, tako da bo 9 že spet v bistvu prva na vrsti. Torej, vzamemo že spet naslednje dva elementa. Dobimo 19, zdaj 19 in to drevo je pa v bistvu večja številka, kot so ostale, tako da ga moramo dati na koncu, na konec vrste. In zdaj tle že spet pogledamo, 12, 13 ima ta višja prioriteta, kot pa ostali, jih vzamemo in dobimo novo drevo. Zdaj to novo drevo je že spet 25, ki je pa večja od 19 in 15, ki je mora že spet na konec vrste. Torej zdaj prva dva elementa v vrsti sta E in tole naše drevo. Jih damo skupaj, dobimo drevo, ki ima številko 34, kar pomeni, da že spet gre na konec, ampak zdaj je že dosti vsem, ker imamo še zadnje dva elementa in to sta te dva, jih združimo in se v bistvu naš algoritem konča. Zdaj, Hoffmanov algoritem je en izmed najboljših oziroma en izmed osnovnih algoritmov za kodiranje in kompresijo. Je v bistvu osnova za vse oziroma večino nadaljnih algoritmov za kompresijo. To je to z moje strani. Mogoče je dobro omeniti še to, da pač obstaja več različnih implementacij z implementacij tega kodiranja. To je pač bil eden osnoven in tudi smo tako spoznali naprimer kopico in vrsto s prednostmi. In to je tudi vse iz moje strani. Ok, pa sem pa iskreno zahvaljujem vas za vašo pozornost. Tle imamo še slikovne vire, pa ostale vire, če ima kdo kakšno vprašanje, bo postila še PowerPoint v bistvu gor, da si lahko malo pomagamo. Drugače pa to znaj na strani. Hvala. Ok, hvala Luka in Lijan. Dejansko saj med samim predavanjem praktično ni bilo vprašanj z
vaše, recimo, pod strani. Mogoče si bo zdaj malo več nabral, zapravi, bi vas prosil, no, če zdaj izpolnite tiste liste z opažanjem, pa si bomo potem še pogledali kakšno vprašanje. A tudi mi dve greva zdaj izpolniti? Ja, prosim. Ok. No, bom pol nazaj dal na screen share. Ja, ja, ja. Najmanj pojavitev smo jih prve jemali ven iz vrste, tako da so v bistvu na koncu dosegli največji bitni zapis. Nekako zaradi tega. Luka je v bistvu njegova prvotna ideja je bila nekako narejena na temu, ampak se pol to uporabi za vrsto s prednostmi. Pač hitreje vse skupaj pride, če naredimo z vrsto s prednostmi, kakor če pač, naprimer, ne vem, hipotetično uporabimo seznami, potem gledamo čez cel seznam vedno, da pač dobimo naše informacije oziroma da zakodiramo vse skupaj. A mogoče bi lahko samo opomnil, da implementacija kopice smo v bistvu predstavili s to, ker se vrsto s prednostmi najboljše implementira z njo. S to sem v bistvu še to povedal tam. Ideja je pravzaprav v tem, ne, da če hočete recimo pač porabiti kar se da malo bitov, ne, morate potem tiste recimo pač znake, ki zelo, zelo pogosto nastopajo, morate zakodirati kar se da malo recimo pač biti. Ne. In to dejansko pomeni, da mora biti v tistem drevesu dekodirnem, da mora biti kar se da visoko. Ja. Listi, a ne? No. Ja, sej, zanimivo, da je pač tudi profesor njegov je tudi imel tisto rešitev za ta problem, ampak ni bila najbolj optimalna, ga je potem učenc, torej ga je Hoffman je nekako premagal. Ok, bi se potem še kot zadnje vprašanje, ali lahko še enkrat ponoviš, kaj je bil pravzaprav problem, ki si ga je zastavil Hoffman v članku kot študent? Aha, v bistvu njemu je profesor zastavil problem in to je bil, da on mora poiskati najbolj optimalno kodo za zapis oziroma za kodiranje znakov. Torej, če naprimer ASCII koda ni bila najbolj optimalna, ker pač imamo 8 znakov za vse in njegova ideja potem bila, da pač najdemo za znake, ki se večkrat ponovijo, najkrajšo kodo, za znake, ki se manjkrat ponovijo, najdaljšo kodo, tako da pol v bistvu nimamo nobene redundance v našem kodiranju. Ok, dobro, hvala za ta recimo pač nastop. Zdaj bi šli naprej na vaje, bo verjetno Žiga kaj povedal.